Zdravo, jaz sem Kaja. Ravno sem za vas posnela en video, pa sem dobila motivacijo še za enega, glede na to, da imam zdaj vse tu ready in da sem full energije, da lahko lapam, da lapam, da lapam. In zato se mi je zdelo prav, da ne zavlačujem, glede na to, da imam že neki scenarij nared za video, da ga lahko kar posnamem. Tako da danes lapam, danes sem polna energije. Po eni strani se vam zdi, da me poznate že kot vašo sestro, kot vašo prijateljico, tako kot mi pišete. Po drugi strani me ne poznate, zato ker poznate samo mene tukaj preko kamere in preko slik na Instagramu. Vseeno pa so neke stvari, ki vam jih mogoče še nisem povedala ali pa sem jih kdaj omenila, nisem mogoče razložila kakorkoli. Na mojem kanalu lahko zdaj opaziš že mislim, da 2 ali 3 videe oziroma fakte o meni, kjer sem posnela Spoznaj me. Zdaj moj čisto prvi video je bil ravno dejstva o meni, facts about me, Spoznaj me, mislim, da jih je bilo 43 in potem sem posnela še enega ali dva zatem. Zdaj pa sem se odločila, da jih posnamem še več, mogoče tiste, ki ste jih opazili pri meni, ki sem jih že povedala, ali jih nisem povedala, ali jih mogoče niti jaz nisem toliko opazila, pa so mi jih povedali drugi. Ko sem bila v službi, zdaj v petek, sem si pisala scenarije, tukaj so neke dejstva, ki sem jih opazila in pa pač tu. Imam jih 36 do zdaj. Mogoče se bo v tem času, oziroma ko jaz snemam, mogoče kakega spustim, ker se ponovi, sploh ne vem, ker sem to pisala med službo, ali pa mogoče tudi kakega dodam. So pa bolj taki random fakti, random dejstva o meni, mogoče pomembno dejstvo o meni, ki je fajn, da jih veste, ki jih nikoli se mi ni zdelo smiselno omeniti, pa se mi zdaj zdijo pomembna, ali pa so res kar nekaj. Če bi te to zanimalo, valjda, in če bi me želela bolj spoznati, glej naprej. Prva stvar, ki se mi je zdela zelo pomembna, da vam jo omenim, je, da v moji omari, torej če odpreš mojo omaro, ni niti enega kosa vijolične, niti enega kosa oranžne barve, dobene jopce, dobene jaknice, dobene majčke, sračke, spodnika, ničesar ni v vijolični ali v oranžni barvi, oziroma samo eni zokni, ki so Harry Potter zokni, imajo oranžen dodatek, zato ker predstavljajo Rona in to je to. Nekako se ne dobro počutim v teh 2 barvah in ne bom zdaj rekla ljubša ali ne ljubša, ampak vseeno sta vijolična in oranžna na moji nižji lestvici med pač najljubšimi barvami. Druga zanimivost o meni je, da sem zelo hitra. Hitrostno oziroma hitro tečem. Pravijo, da se v majhnih stekleničkah skriva strup. Sem vedno zmagovala oziroma sem vedno bila med prvim, med tistim 60 metrov, ko smo laufali. Ne tistih na 600, tisto ne, ker sem prelena, da bi laufala in tudi tam nismo šli na hitrost. Ampak res, če gremo na manjšo razdaljo na hitrost, sem zelo hitra in tudi nikom smo se zadnjič zmenila, da gremo tekmovati za naslednjič, ker on ne verjame in jaz mu bom dokazala, tako da poročam. Tretja stvar, ne prenesem cimeta. Zdaj so to ful popularne, recimo pumpkin spice latte ali pa cinnamon latte ali pa kakaj taka varianta, ker je vedno dodatek cimeta, ne prenesem okusa, ni šans. Četrto dejstvo o meni je, da imam zelo slabe nohte. Vedno vidite, da imam kratke nohte, razen takrat, ko sem imela gel. Moji nohti so taki res tanki, lomljivi in tudi lahko paziš, da se ne vem, zalomi že tukaj in potem so 3-4 plastni in se mi samo luščijo in tudi, če mi kdaj zrastejo, grem tak malo med lase, se mi že zalomi in se mi že zlomi celi dol in tudi nisem nekaj ponosna na moje nohte. Ne vem, kako to popraviti, sem probala ne vem kakaj lake, imela sem gel, imela sem geliš, mi je to še bolj pokvarilo. Prehrana, glede na to, da moja kri super, ne vem, kaj bi še spremenila. Ja, pa ne, sem glede dodatkov pri hrani, tako da nekaj moram glavno spremeniti ali pa je pač to dedno. Ne morem dati skupaj tega mezinčka. Zdaj si treni pravijo, da se to zgodi, zato ker držiš telefon tako, da je mezinček vedno od pavca, ta tvoj telefon. Jaz sem telefon vedno v svoji desni roki. Zdaj pa ne vem, ali je tu kaki trik tudi zato tega, ker sem imela ta prst zlomljen, ampak dejansko ne gre skupaj. Tako da, high five in me zanima, če je še kdo taki, oziroma če je res kdo opazil in če ve za to, če to velja ali ne. Poročite mi, v kateri roki držite telefon in če mogoče tu imate to napako, ki jo imam jaz. Naslednje dejstvo je, da imam probleme, oziroma niso problemi, ampak nekaj narobe z mojimi rebri. Bila sem že pri milijon teh zdravnikih glede tega, zato ker kot mala sem se presekirala, tako da sem se jokala vsako večer, težila mami, me je mama vozila k zdravniku, da bi mi povedali, kaj je točno narobe. Vedno je bil neki drugi rezultat, vedno so mi pač drugače rekli. Večina zdravnikov mi je rekla, da sem enostavno presuha in da je mogoče to razlog, da so tako vidna. Ne gre za to, ko se ti rebra vidijo tu, vam bom pokazala. Druga stvar so mi rekli, da imam en par reber več kot vi, oziroma več kot normalen človek. Zdaj pa ne vem, kar je res. In smo se takrat tudi začeli dogovarjati za eno operacijo, katere se jaz definitivno potem nisem odločila, zato ker je to samo nek lepo potni poseg, ki pa, ne vem, bi mi lahko spremenil življenje, ker je vseeno malo bolj zakompliciran, zlomijo ti rebre in so pač v stiku z tvojimi notranjimi organi, nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi. In sem dejansko na te rebre zdaj še bolj ponosna. Da vam pokažem, da si znate predstavljati približno, kako to zgleda. Vsi mi vedno rečete, wow, Kaja, kaj delaš za svoje telo, da imaš take trebušne mišice, ampak te moje rebre
dajo ta videz, ne vem kako se vidi, ampak so tako ven. Tu so vidne, ampak ta del tukaj je izpostavljen. Zdravniki so rekli, da ima Kaja par reber več in zato rebra nimajo prostora. Ne vem, kar je res, se več ne spomnim, zato ker sem bila tako osnovna šola oziroma začetek srednje, ko sem se zato sekirala. Bi mogla iti na rentgen, bi mogla iti enkrat na preiskave, da je zato točno vem, kaj se dogaja. Tako da sem lucky girl, lahko rečem, da naredim nič delati. Ampak vseeno imam nek videz, tako da sem dejansko zdaj ful ponosna na rebra in sem ful ponosna na to, kaj se tukaj dogaja. In definitivno ne bi šla na spremembo, ne, definitivno ne bi šla na dobeno operacijo. Hvala Bogu, da je vsaj toliko mlada Kaja razmišljala pravilno in tudi mami hvala, da je razmišljala z mano oziroma razmišljala proti meni. Ja, lahko škilim tako, me pa Nino naučil tudi eno, da škiliš z eno oko not in eno oko naravnost. Torej, škiliš sem, pa sem. Lušno, ne? Naslednji del smo eno tako smešno, s katerim se mi delajo norca Tjaša Niki Nino. To so pa recimo številke. Bolj je tu problem v denarju, recimo da imam zdaj jaz na računu 6000 evrov in če imam 6000 evrov 200, torej 6200, potem meni avtomatsko v glavi dela, da imam samo jaz 200 evrov oziroma 200 funtov. In sem prav živčen, če moram imeti pod to polno številko, ker če imam potem recimo 5990, to meni pomeni, aha, 990 funtov lahko porabim, in potem ne smem iti pod 5. Sem tako, aha, ok, samo to lahko porabim, tisto pa pustim na miru. Vseeno je pa to dober način, zato ker ful prišparam. Sem ful šparovni človek, kar pa bom povedala malo v nadaljevanju. Ne maram japonk in tudi poleti res redko se zgodi, ko jih kaj nosi. Kot tak, na videz mi niso všeč, tudi če so črne, bele, ne vem s kake z rožicami, če so ne vem kaj, mi niso všeč in pa po drugi strani jih tudi nerada nosim. Zato ker ali te zažulijo, ali pa pač, ne vem, moti me, da moram imeti nekaj med prsti, da vedno posegam na moje papuče, ali so smate papuče ali so navadne papuče, to so pa pač tisti samo cokliki. Daš mnogo not, ki sem jih tudi letos za poletje ful težko najdla, tako da ne vem, ali letos niso bili več popularni, ali pa sem jaz prepozno, ali pa narobe iskala. Ne morem se dotakniti nosa z jezikom. Ne gre. Stara sem 22 let in lahko rečem, da sem dosegla že vse svoje sanje, imam še cilje za naprej, ampak to, kar sem si kdarkoli želela, to se mi spavnila že v tako mladih letih in tudi ena izmed stvari, ki sem si jih vedno želela, jo dejansko zdaj imam, sem jo resničila, je moj merch, tako da zdaj tukaj imam recimo dve moji najbolj popularni oziroma meni najljubši stvari, to je moja flaška, ki jo zdaj imam cel čas tukaj pri roki, ko toliko lapam in pa ta pošterček za božično kolekcijo, to je pa ta z mojim logotom. V glavnem nikoli se nisem predstavljala, da bo sploh mogoče, da bom jaz kdarkoli kaj takega dosegla kot sem. To je definitivno zdaj moj veliki uspeh in sem na to ful ponosna. Drugače pa obe dve stvari in še več moje kolekcije dobiste na moji spletni strani kajakarba.si in kdo bi si mislil, da bo kajakarba imela kdaj svojo spletno stran. Mahnila sem na čistočo, jaz res vsaki dan pucam, vsaki dan se sam, zato ker tla morajo biti vedno čista in je pa pač tudi problem, zato ker ne vem, mi kar izpadajo lase in sovražim lase nekje. Preoblečem povislo dvakrat na teden, včasih še pogosteje, brisačo menjam na dan ali dva, zato ker sem čist, perem vsaki dan ali vsaki drugi dan, vse spucam v kuhni, da se sveti vsaki dan oziroma po vsakem obroku, perem tam, perem ono, v glavnem, edino, dokaj nisem dobro so ogledala, moj ogledala so vedno vsrana, kar me potem Nino teži in pa recimo glede na to, da sem mahnjena na čistočo, je moj računalnik ful vsran. Oziroma moj ekran do računalnika in tipkavnica, to mi Nino vedno puca, zato ker je vedno živčena, ampak jaz sem se avtomatsko že navadila, glede na to, da sem toliko na računalniku, tako da ja, mahnjena sem na čistočo. Ko sem zaspana, sem zelo tečna. Obožujem spremembe. To so spremembe ali nasploh v mojem življenju. Zdaj živimo mi v tem stanovanju, januar je bo eno leto, tako da res skoraj eno leto. In mi dva smo to spalnico, oziroma jaz, sem jo zdaj spremenila že 5krat. Avtomatsko se nečesa navadim in avtomatsko mi postane že toliko dolgočasno, kot je vsak dan neka rutina, da jo spremenim in tudi zaradi tega ne maram rutine. Zato tudi mi ni ustrezalo delo v vrtu recimo, zato ker tam pa je vedno vse na uro, tako da ja, spremembe so zakon. Obožujem delati kave, obožujem kuhati kave v kavarnah. To ste tudi lahko opazili na mojem Instagramu, zato ker vedno, ko grem delati, slikam, kako delam kavo, slikam, kako obožujem to delati. Moje sanje za naprej oziroma moji neki plani, cilji, če bi se mogoče kdaj
lahko izpolnili, so, da bi imela dejansko svojo kavarnico. Če se preselim z Nerutom nazaj v Slovenijo, odprla svojo kavarnico, tako Instagram kavarnico. Res imam svoje plane, ne bom vam jih še izdala. Ne vem kje, ne vem kako točno, ampak bi dejansko jaz potem tam delala. Tudi če bi še ukvarjala z YouTubeom, bi imela tam svoj merch postavljen. Res bi bila taka kavarnica, kaj je karba. To so nekak moje sanje, ki bi bilo čist po mojem. Z Nerutom niti ne toliko planiramo svoje prihodnosti. Zdaj, čez 13 dni pa bomo, ne vem, razmišljala o poroki ali pa čez eno leto pa 20 dni bomo, ne vem, poskusila na otroku kakorkoli. Tega še ne razmišljamo, se mogoče tak na pol pogovarjamo o tem oziroma kake imamo nasploh želje. Sma pa že skoraj trdno prepričana, da bova, ko bova pač skupaj živela, imela zlatega prinašalca. Jaz bi ful imela živali, ki bi jih posvojila, tako da si želim živeti v hiši. Zraven pa bi vseeno imela zlatega prinašalca, mogoče že od manjšega, da bi ga Nino šolal, ker je pač Nino celi obseden. To, ker gledava cel čas tega zlatega prinašalca Takerja. Na YouTubu in na Instagramu in to je nekak najna rutina zdaj, čeprav ne marava rutina, ampak da se čas gledamo vse videe, ki jih da ta punca za svojim som ven in vse Instagram posnetke in slike. Ta pes je v glavnem zakon in izgleda kot en lev in v glavnem sva čisto obsedena in bi imela točno takšnega. Tako da, mogoče nekega dne ali posvojivalke najdeva kakorkoli imava zlatega prinašalca z vsemi drugimi živalmi, ki bodo se še nahajali v hiši. Eno dejstvo meni je za vse tiste, ki me mogoče za njena točno poznate, kaj delam, kako služim denar, imam svoje SP, kjer pač skrbim za sva socialna omrežja, torej moj YouTube in Instagram. Delam v trgovinici, kot sem že omenila, in urejam tudi socialna omrežja podjetij, včasih samo za nasvete. Imam pa enega zelo redno in to je ravno od naše trgovinice Tec več, tako da definitivno idi prečekirati, se naroči, kaj boš pomagala meni oziroma pomagal in pa njim, da se malo bolj zgrovajo. Je pa res finta tega profila, da gor objavljam in zelenjavo in sadje, ki ga mi prodajamo, ki je v sezoni, da recimo Angleži vidijo, aha, joj, to pa je zdaj pri njih in pridejo kupiti, ampak vseeno se lahko nekaj od tega naučiš, zato ker dajam fakte o zelenjavi tej, ki je mogoče Slovenije sploh ne poznate, oziroma kako je dobro, katere vitamine ima, zakaj je dobro za naše telo, kako je pripraviti, ne vem, neke recepte kuham, idite prečekirati, bo pomembno dosti meni in njim in pa mogoče bo pomagalo vam. Obsedena sem s psmi in dojenčki. čist in tudi to je en razlog, zakaj delam v trgovinici. To je taki community, kjer je pač malo dražja zelenjava in sadja nasploh in so večinoma res redne stranke, si privoščijo zdrav način življenja. In vse te stranke, redne stranke, pridejo recimo vsaki dan ali pa vsaki petek, takrat ko jaz delam, z svojimi otroci in jaz sem čisto obsedena in sem tam z dojenčki in jih cartam in ne vem, sem dejansko varuška in jih vodim po trgovini in jim kažem, kaj vse imamo, take stvari, tako da so starši dejansko prav veseli in včasih pridejo prav na urico samo tja, da pač otroke recimo ne vem, s čim zamotijo. Po drugi strani pa je tudi ogromno kuško, kaj ste tudi lahko videli, dojenčko ne snikam, jih ne objavila na moj Instagram, ampak se pa slikam dosti krat s kuški, od takih do velikih in to je pač vse na enem mestu, zato je kaj ful fajn hoditi delat. Ko sem bila mlajša, so me dosti krat zamenjali za fantka, zato ker sem se ful grdo obnašala. Pravda mama in ata sta mi takrat privoščila frizuro na gobico oziroma na kahlo, jaz temu rečem, zelo tako kratko, to mama pravi, da je bilo baje ful popularno. Gledam zdaj slike nazaj, jaz ne vem, v katerih časih smo mi točno živeli in potem sem si jaz tudi dosti krat kaj porezala, da tudi odspredaj nisem imela lasov. In pa tudi obnašala sem se tak fantovsko, tekala sem, sem brcala, sem metala stvari, sem se drla. Nisem bila glih najbolj priden dojenček, je mama rekla, nasploh tudi ne kot otrok, tak mala. In pa nisem rada imela dekliških oblačil, jaz sem bolj nosila take prevelike plače, pa pulovre, pa jokala sem se, ko mi je mama dala, ne vem, lepe čevlčke, lepe oblekce, to definitivno ni prišlo v poštev ali pa kakje čopke ni šans. Samo taka prevelika oblačila, taka razcapana oblačila, ne vem, nosila sem dva različna zokna, pa japonke, take stvari. In pa vsem mamicam, ki imate take probleme, kot jih imela moja mama, stvari se spremenijo, sicer take prevelike hlače še zdaj rada nosim, ampak vseeno se oblačim oziroma in se obnašam tudi zelo bolj punčkasto kot drugače. Ta je hitra, ta je sladka, ampak sem nenormalno zaljubljena v mojega Ninota, še vedno po 6 letih, ne vem kaj se dogaja. Mislim, da zdaj, ko sva začela živeti skupaj, oziroma zdaj leto pa pol, se je vse to zdaj še bolj stopnjevalo in je še više in sem hotela pač to samo omeniti. In sem hotela mogoče tudi malo podreti vsa tista pričakovanja oziroma tem pregovore, ki jih imate, da po enem letu vse pade oziroma ta čustva minejo, pa ni res, zato ker po 6 letih pa pol je še kar tu. Najraje in največ jem makarone. Niso zdaj moja najljubša stvar, ampak so pa tista hrana, ki jo pač
jem takrat, ko ne vem, kaj jem, pa tudi, ko se mi nekaj lušča, jem makarone, ampak pač z različnimi omakami, z različno zelenjavo, z različnimi meski, kakorkoli. In če sem že pri hrani, moja najljubša hrana je brokoli in avokado. Snemam tudi kot fact, mogoče naslednji. Trenutno sem v snemanju svojih obrokov, zdaj trenutno zajtrkov, ampak vsak dan posnamem svoj zajtrk, tako da bo video zato malo dlje. Moje življenje bi bilo še bolj popolno, če bi mama in ata in Lumpi in Roxy živeli malo bližje, tukaj v Londonu, ali pa da bi živeli skupaj, ali pa mogoče ne čisto skupaj, ampak v istem bloku, samo mogoče sosedje, bi bilo pač moje življenje čisto popolno. To je ena stvar, ki sem jo hotela omeniti že čisto na začetku, sem zelo šparovna. Se mi zdi, da to je ena dobra stvar mene in ena slaba stvar. Sem se že pregovorila sama pri sebi, da ne šparam na hrani recimo, kupujem oziroma si privoščim kvalitetno hrano, zato ker se mi zdi, da pač hrana je zelo pomembna in pomembno je, kaj jemo. Tudi lahko, koliko me spremlja, ti ne privoščim nekih stvari, ne vem kake blagovne znamke, imam, mislim, da 4 šale Burberry, pa še to sem jih dobila za rojstni dan, da bi si sama kupila kako torbico za ne vem koliko denarja, definitivno ne pride v poštev. Mi je škoda dati denar za te stvari, ki jih pač nujno ne rabim, ker vseeno dobim ceneje cool stvari, ker lepo izgledajo in delajo. Ne šparam recimo pri telefonu in računalniku, to mora biti kvalitetno zaradi tega, ker to uporabljam res vsaki dan in rabim. Za vse neke dodatke, pa ne bom dajala originalne cene. Ko jaz nekaj uporabljam, uporabljam glih toliko, da recimo poslušam glasbo, kaj bi si mogla skupovati takšno ceno, če lahko dobim takšno ceno in delo vse eno in jaz lahko tisti ostanek, ki bi drugače porabila za te stvari, pač porabim na nečem drugem, oziroma špara. Sploh niti ne zapravljam toliko denarja, še predvsem zdaj manj, ko snemam manj follow. Zelo sem živčna, če imam prazno baterijo na telefonu, oziroma že ko je 30%, jaz sem še cela živčna, že ko pade pod 50, šans in zdaj ne grem nikamor brez mojega powerbanka, zdaj da ga najdem. To je moj powerbank, to je ta komad, ki sem si ga naročila preko Amazona, tako da bom pustila link od tega od spodaj, zaradi tega, ker me ful sprašujete. Dala sem za njega mislim, da 23 funtov in mi napolni moj telefon 8-krat. Zdaj ima 4 lučke in sem moj telefon napolnila že enkrat po pol. Dela super, je sicer malo večji in malo težji. Au! Malo težji in malo večji, ampak definitivno pride v poštev, ko se nisem hotla tega privoščiti, ker sem vedno mislila, da bo čez 100 evrov, ampak dobiš tudi za mali denar. Pa ni dobena znamka, hm? Za sebe lahko rečem, da sem zelo vljuden človek. Že od malega pač sta naju oba, mama in ata, naju s Tjašo vzgajala, da se čisto za vsako stvar reče hvala in čisto za vsako stvar reče prosim in izvoli in te stvari, teda to mi je ostalo in tudi pač vedno pozdraviš. Jaz ne morem vzeti dobene stvari od človeka, brez da se zahvalim, pač avtomatsko moji možgani tega ne prenesejo. Že če recimo imam tisti tihi dan, ko se nočem pogovarjati z dobenim in mi bo Nino nekaj dal, čeprav sem recimo jezna na njega, pa se nočem pogovarjati z njim, vseeno me rekla hvala avtomatsko. Moj sodelovec mi je ravno zadnjič rekel, v petek, zato sem si tudi to zapisala, da se jaz včasih zahvalim za brez veze. Jaz njemu skuham kavo in mu jo dam in mu rečem hvala. Ali pa mu jaz nekaj kupim in dam in rečem hvala, že avtomatsko, zato ker pač, ja, imam to v glavi in tudi jaz sem svoje otroke definitivno tako vzgajala, ker se mi zdi dosti lepše, kot tisti, ki ne vem, ne znajo pozdraviti, se ne znajo zahvaliti, posloviti, kakorkoli. In tudi to mogoče malo pazite, ko pišete kakšna sporočila, dobim ogromno nevljudnih sporočil. Raje in še lepše jaz odgovorim za sporočila, ki vsebujejo pozdrav, zahvalo in pa mogoče še kako ločilo, tako da mogoče bodite malo pozorni na to. Zelo sem klepetava, res ogromno lapam. Danes imam še ekstra taki lapavi dan. Predvsem v mojih dobrih dneh, to me definitivno ne moreš ustaviti. Eno dejstvo, ki pride tu zraven, da ne maram tišine, oziroma ne maram tistega awkward trenutka, ko si v družbi, pa dobe ne ve, kaj ne reče. Jaz glavnem vedno nekaj rečem, pa če rečem, da imam rada lazanjo in bi se rada pogovarjala o lazanji, samo da ni tišine. In potem sem vedno tak in kaj si delala pred 4 dnevi? Ravno je Nino prišel z fitnesa in mi je tudi nekaj prinesel, kaj sem si jaz včeraj naročila preko Amazona. In to so luči. Končno imam luči. Jaz mislim, da sem lani, oziroma predlani, januarja ali februarja, posnela svoje prvo plačilo preko YouTube-a. In tudi rekla, da prva stvar, ki si jo bom privoščila, je ring light. In si ga takrat še nisem privoščila, zato ker je vedno bila moja svetloba ok. Zdaj pa vidim, da tukaj v Londonu, čeprav imamo velika okna, se ful hitro stemni. Včasih so taki tarobni dnevi in je cel dan taka sivkasta svetloba, zato rabim luči in sem si zdaj naročila soft lights. Razmišljam tudi mogoče o zelenem platnu in pa definitivno še dodatno o ring lightu. Bom pa jih pustila tudi od spodaj, da vidite, katere sem si naročila. Je pa to komplet 2 softboxov, 3 žarnic
in pa dveh stojal. Ful zakon. Naslednji fakt je mogoče malo bolj smešen, ampak tako kot vi vidite, kako jaz gledam, recimo kako se oblačim, kako govorim, mogoče ne veste, kako dišim. Vsi rečejo, s katerimi imam to temo, da dišim po tem. Zdaj poznate ta pašek, Ariel 3v1, v glavnem te tablete, te najbolj dišeče tablete na svetu, vsa ta oblačila se potem nalezejo oziroma se primejo na moje telo in na moje lase in to dejansko kaj in parfum. Zelo sem tekmovalen človek, recimo en primer, tudi včeraj smo igrali Monopoly, ponavadi jaz zmagam, ampak včeraj nisem. Ne da se kregam, ne da, ne vem, se mulim ali karkoli, ampak mi potem, če ne zmagujem, pade volja in mogoče ne želim igrati runde 2. Ful imam rada tisto napetost, ko zmagujem. Ko pa vidim, da zmagala ne bom in da bom nekje na predzadnjem mestu, pa mi pade volja in nima več energije ravno za igro. Eno dejstvo, ki ga imam pri sebi ful rada, da nisem judgmental oziroma da ne obsojam, to je tudi ena stvar, ki mi jo Tjaša vedno reče, da je to ful všeč pri meni. Čeprav mogoče delujem na tak način, ampak ne maram zahrbnosti oziroma govori slabo, v ljudih, vse kdaj kaj zareče, vse kdaj kaj reče, kakorkoli, ampak nisem pa definitivno nisem judgmental oziroma ne sodim ljudi, ne po teži, ne po bar, ne po napakah, kakorkoli. Niti tega ne opazim pri ljudih in pa pač, če že nikoli tega ne rečem na glas ali ne rečem kot neki comment, samo da ga dam, ne maram drame. Oziroma, če vprašaš to 15-16 letno Kajo, bo odgovor čisto drugačen, ker sem bila vse posod sem vedla, vse posod sem bila poleg in vse posod sem bila zelo glasna. Zdaj pa se mi zdi, da sem prestara za to oziroma vse za te neke malenkosti, tako da se v dramo niti ne vključujem in niti ne toliko rada berem oziroma gledam, ok, Kardashianove so čisto druga stvar. Če je drama, naj bo drama, če sem vključena v dramo, lahko ti delaš dramo, jaz pač tu zdraven nisem in ne padam na tak nivo in se mi zdi totalno otročje. Je pa to dejstvo, ki ga vseeno vključujem zdraven tega z dramo. Če sem že v drami oziroma če sem že v prepiru, pa definitivno vedno zmagam. Imam skoliran način in vem, kak je treba. Zelo sem ponosen človek. Zdaj, lahko jemlješ to kot na negativen ali pa pozitiven način, kakorkoli, ampak jaz vem, kje stojim, kako imam porihtano v glavi, kako razmišljam in doben ne bo meni tega preprečil. To je tudi mogoče en izmed razlogov, zakaj toliko ne pokažem čustev vsem, zaradi tega, ker pač, ne vem, ne želim, sprejemam, da imamo vsi drugačno mnenje, ampak ne sprejemam, da nekdo mene preprečuje drugačno mnenje. Zelo pokažem ljudem, da jih ne maram. Ne z nesramnim vedenjem ali da bi jih žalila ali pa pač kot sem rekla, da bi bila nesramna, definitivno ne. Ampak ljudje čutijo, če niso ravno zaželjeni v moji družbi. Tudi moj pogled na njih se spremeni oziroma tudi sem tak. Cool, moja obrv dosti krat skoči gor. Kar je tudi mogoče negativna stvar, zato ker hitro dam vedeti, da nekdo ni zaželjen. Mu ne dajem pozornosti, se tudi ful rada umaknem in pa pač. Ja, znam pa tudi zopro igrati po drugi strani, sem pa tudi lahko sladka, če gre. Ne maram objemov, se objamem, definitivno z Ninotom ne štejem, ampak ne vem, vsak ima pač rad svoj prostor in nisem tista oseba, ki bi res se objemala oziroma če se že objemam oziroma če objamem koga, ni to tisti objem, zadržima se in se objemajma in si dihajma v vrat. Mi zdi, da sem nekak tako ujeta vedno, ko se objamem, definitivno svoje družinske člane, svoje prijatelje, ja. Za neznance tukaj sem pa že tako, zato ker imam res rada svoj space in pa pač nek svoj balonček okoli. Boljše funkcioniram v gužvi, več stvari naredim in boljše jih naredim, to se mi pozna tudi že iz šole. Imeli smo 5 testov, jaz bom vse teste pisala 5. Imamo en test na teden, jaz ga pišem 4 ali pa 3. Ne vem kako. Tako je tudi zdaj. Več imam nekih videov za posnet, več imam nekih člankov za napisati, več imam nekih fotk za nared, več imam mailov. Bolj bom jaz to naredila, bolj bom zbrana, bolj bom vse to porihtala, kot če res nimam nič, potem se mi zdi, da moja lenoba preveč udari na plano in potem se ne spravim, zato ker sem tak, sej smo to, ampak na koncu recimo ne naredim. Me pa zanima, kak ste vi, kak vi funkcionirate, če imate samo nekaj, mogoče par stvari, ali pa če res imate natrpano, kdaj boljše in hitreje naredite stvari. Zadnji fakt, ki ga predstavim v tem videu, definitivno jih je še več, ampak to so samo stvari, ki so mi prišle na misel, zdaj ko sem delala. Živčna sem govoriti slovensko pred angleži. Ta se mi zdi totalno nesmiselna, ampak jaz to opažam zdaj tukaj v službi, ko delam. Pride kdo od angležev, me sprašuje o moji državi, o mojem jeziku in pa recimo povej mi nekaj ali pa povej mi, kako se reče to pa to pa to, jaz totalno zmrznem. Angleščina moja
mi leži, mi gre, govorim tekoče in mi tudi ni meni sram, če recimo naredim napako. Ko pa imem slovenščina, pa mi je tako, ne vem, čudno mi je, mi rečem, kako se predstaviti, kako vprašaš nekoga, kako se počuti. In potem imam res taki cmok, kot da ne znam govoriti in se mi zdi, da vse potem tako čudno razvlečem oziroma res govorim počasi in potem folk misli, kaj je s to narobe oziroma njihov jezik je, ne vem, ravno nepriljubljen. Tako pač je. Tu jaz zdaj zaključujem ta video oziroma ta dva videa. Jaz grem potem ta video smontirati, da sta čim prej na kanalu, da vam čim prej pokažem. Mi pa napišite od spode, katera dejstva od tukaj mogoče so si podobna z mano ali so čisto kontra ali pa ste jih že opazili dejansko, pa jih mogoče še nisem povedala. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau, čau!